Ja, gdojtëm, Viki. Shegloj, Viki, le gdojtëm në televizi. Dupitëm. Dujtëm. Ha? Dujto. Pri odpravi strahu, ne, in se ga dotikajo na vseh koncih brez strahu. Ne. No, vi hodite na različne konce. Kdo je bil tam? A Viki? Pa Mišo je. Kdo je? Za otroci, ki imajo Downov sindrom, izvajamo tudi branje s psom. Viki, kje pa je Mišo? Ja, kje pa je? Zanimanje opazovali tvoje delo v razredu.